čas, ko se oziroma nazaj, po prehojeni poti in zremo naprej proti novim ciljem. Ivan Cankar je zapisal, kako je Bog namenil ta gošče kraja na zemlji veseli ljudje. Z odhodom zadnjega tujega vojaka iz priznanjem naše države se je zdelo, da to res živijo veseli ljudje. Tudi Izraelce je Mojzes izpeljal iz Egipta v obljubljeno deželo. Pa še preden so do nje prispeli, so Boga zavrgli in godrnjali nad Mojzesom, čez da jim je bilo v Egiptu bolje. Njihov spomin je zelo hitro bledel. Prav spominom pa ima tudi naše ljudstvo težavo. Vem, da v času rešitve iz Egipta informacija potovala bistveno počasneje kot danes. Prav to pa je še bolj skrbujoče. Če v svoji človeški logiki še razumem dvom Izraelcev nad svojim vodjem Mojzesom, nikakor ne morem razumeti mnogo bolj izobraženih v naši domovini, ki še vedno prisegajo na Egipt in se vedno znova in znova iz skupne zlatnine ulivajo novo zlato pene. Izraelovo ljudstvo je tako tavalo 40 let po puščavi. Njihova pot do obljubljene dežele je bila dolga in težka, skoraj nemogoča in večkrat so se oddaljili od Boga in Mojzesa. Slovenija je res samostojna, ni pa še povsem osvobojena totalitarne miselnosti in njenih simbolov, ki še čakajo na vrnitev Mojzesa z gore, da razbije zlato tele v prah. Bili smo zraven, ko je egipčanska konjenica končala v koprskem pristanišču. Videli smo, kako se je njih moč pogreznila v daljavi Jadranskega morja. Videli smo in bili smo veseli ljudje. Morda preveč veseli, da bi opazili njihovo vrnitev. Sprvo smelo, boječe, zleti vse bolj odkrito in agresivno. Mi pa smo bili še vedno veseli in vse bolj zaupali v zlato tele, ki bo v naše dobro od žarometih TV ekranov sijalo. Tako smo verjeli v to tele, da smo kot Izraelci v poplavi lažnih prerokov spregledali na svoje. Ne spodobi pa se, da bi v prazniku zgolj tarnali. Imamo vrsto razlogov za veselje. Stoletja je sanjal slovenski človek v lastni državi. In prav nam je bilo dano, da smo jo dobili. Na vsakemu od nas pa je, da jo ohranimo in negujemo za poznejše rodove. Prav vsi, ki danes živimo v raju pod Triglavom, se bomo morali še veliko bolj potruditi, da ne bodo nekoč tu živeli drugi veseli ljudje. Ljudje, ki ne bodo poznali Cankarja, Prešerna, Trubarja in v svojem jeziku uporabljali dvojine. Da ne bodo izginili kozovci, da ne bodo številne cerkvice dobile drugačne podobe. Tudi Bog nam ne bo pomagal, če si sam ne bo. Dovolite mi, da se v koncu v imenu vseh zbranih zahvalim današnjima gostoma, gospodu Jožetu Oblak in gospodu Menard Švigenovrk.